Hvala lepa, predsednica, vsi prisotni, dober dan. Zdaj, glede na dogajanje danes zjutraj ob 8:30 v Državnem zboru, da vam pomagam, ker me nekateri začudeno gledate, to je bil sklic Komisije za nadzor javnih financ in sicer ponovni sklic zaradi že večkratne odsotnosti ministrice Stojmenove Duh, ki vidim, da zdajle je uspelo priti do 12. ure v Državni zbor. Saj ne gre za to. Ona je bila v Državnem zboru tudi ob 8:24, 25 in sicer je stala pred veliko dvorano na Tomšičevi. Kakorkoli, spoštovana predsednica Državnega zbora, zdaj, če že do sedaj niste potegnili prav nobene poteze, da bi zaščitili integriteto Komisije za nadzor javnih financ, da bi zaščitili integriteto parlamenta in nekako vzpostavili eno ravnotežje v teh razmerjih med vlado in Državnim zborom, med ministrico za digitalno preobrazbo in Državnim zborom, vas v imenu Poslanske skupine Nove Slovenije in tudi kot član KNF-ja pozivam, da ukrepate glede tega, da očitno ministrica Stojmenova Duh ne spoštuje inštitucij pravne države. Računsko sodišče Republike Slovenije je redno prisotno na Komisiji za nadzor javnih financ, KPK se odziva na vabila. Revizija Računskega sodišča je neizprosna in polna dejstev, ki so izjemno obremenilna za Stojmenovo Duh. Ona pa kaže svoje nespoštovanje, brezbrižnost do teh inštitucij in do državljank in državljanov. Ne gre za KNF, gre za spoštovanje Računskega sodišča Republike Slovenije in Komisije za nadzor javnih financ. Konec koncev pa gre tudi za spoštovanje Državnega zbora in vseh nas, vključno z vami, spoštovana gospa predsednica, s tem, da je ministrica stala pred dvorano in potem na poziv služb ni vstopila in ni prišla na sejo. Kljub temu, da je obvestila, da se seje sicer ne bo udeležila, ampak da bosta ministrstvo zastopala dva državna sekretarka in državni sekretar. Nobenega od teh na sejo tudi ni bilo. Računsko sodišče pa je bilo. Jaz mislim, da je to pa zdaj skrajni čas, da ukrepate in zaščitite integriteto, predvsem pa zagotovite spoštovanje Računskega sodišča, kajti revizija Računskega sodišča je za ministrico neizprosna. Neizprosna. Najlepša hvala, bom takoj dala še postopkovne, dovolite mi, da odgovorim. Integriteto si KNJF gradi sam, ne da mu jo jaz gradim. Jaz nimam nobene pristojnosti, ja, tako je. Jaz nimam nobene pristojnosti graditi integritete kateregakoli od odborov. Tukaj ste zdaj izrabili postopkovno vprašanje, ki pravzaprav ni postopkovno vprašanje oziroma predlog, zato da ste že delno verjetno interpelirali ministrico. Jaz vam svetujem, kolega Cigler Kralj, ja, to ste naredili, to ni bilo noben postopkovni predlog, to ste zdaj naredili zato, da ste imeli malo šova. Tako da počakajte do petka, boste imeli dovolj časa, prijavljenih je več kot 11 ur in boste lahko izlili v svoj gnev. Zdaj pa temu tukaj ni mesto. Kolega Sajovic, imate postopkovni, upam, da je postopkovni predlog. Izvolite. Ja, hvala lepa. Jaz tudi še enkrat predlagam in se strinjam z vami, da ste poslanskega kolega opozorili, zakaj gre. Zato, ker drva spet gorijo, gre seveda za nabijanje, politizacijo, iskanje pozornosti. Jaz mislim, da po poslovniku ministrica Emilija Stojmenov Duh ne zagotavlja sklepčnosti. Nobena seja organa, ki je znova in znova nesklepčen, ni nesklepčna zaradi nje. Še celo več. Ministrica je bila v hiši prisotna in odgovarja na vprašanja, opozorilo pa tudi interpretacija Računskega sodišča in KPK-ja na tak način je seveda znak politikantstva in tega, da nekdo teh dokumentov, pomembnih, dragocenih, ni prebral. Dobro, hvala lepa, tudi to ni bil postopkovni predlog. Poglejte, še enkrat. Kolega Cigler Kralj, kako pa naj jaz ukrepam? A naj vlagam kazenske ovadbe? A naj tako ukrepam?
Ja, rekli ste mi, da naj ukrepam. Kako pa naj ukrepam? Ministrica vas je tukaj slišala, tukaj ni mesto. Boste dobil postopkovno, ko bom končala. Začetek te plenarne seje ni mesto za to, da boste vi govorili, kaj se ali pa ne dogaja na Komisiji za nadzor javnih financ. Imate predsednika, predsednik je prvi komisije, ki mora poskrbeti za integriteto in za to, da komisija pač deluje. Jaz nisem tista, ki bom delala red na tej komisiji, ampak je to predsednik. Integriteto pa kažejo člani s svojim obnašanjem. Izvolite, moram dati še kolegu Gregoriču prej, kaj je prosil postopkovno, ampak res postopkovno, ker če ne bom prekinila. Potem pa vi na nas greste, na opozicijo z opomini in z žaljenjem. Žalostno. Hvala lepa, gospod Cigler Kralj. Jaz sem prepričana, da se poslovnik končno spoštuje. Končno spoštuje. In to boste spoznali morda malo kasneje. Kot sem že večkrat rekla, pravo je treba znati razlagati. Tako. Vem, da vam je to hudo slišati, vem, da vam je tudi hudo, če greste iz cone udobja, v kateri ste delovali dolgo časa. Ampak dokler sem jaz predsednica, bom spoštovala poslovnik in bom spoštovala ustavo. In bom spoštovala temeljna ustavna načela in jih ne bom nikoli prekoračila. In tudi ne bom s politiko zahajala izven pravnih meja. Zaključujem s postopkovnimi, konec. Vi pa vse to, kar imate okrog kolegice oziroma gospe Emilije Stojmenove Duh, prihranite za petek, verjamem, da bo zelo burno. Kakšen postopkovni predlog pa imate zdaj, Cigler Kralj? Gospod Cigler Kralj, izvolite. Hvala lepa. Moj postopkovni predlog, spoštovana predsednica, je, da zagotovite, da se spoštuje poslovnik in da Ministrstvo za digitalno preobrazbo opozorite na to, da ne spoštujejo poslovnika Državnega zbora in ne zagotovijo prisotnosti vlade ali njenega predstavnika na sejah Komisije za nadzor javnih financ. Kljub temu, da zdaj vidimo, da je ministrica tu, sicer pa glede spoštovanja poslovnika, ker ste rekli, da ga boste spoštovali, ali ste sklicali izredno sejo glede opozicijske preiskovalke, ali ste čakali 30 dni, kot določa poslovnik pri sklepu glede Palestine. Imate vse možnosti, da to preizkusite pred pristojnimi organi, kolega Cigler Kralj. Tako da s tem bomo zdaj zaključili. Ponovno v delovanje preiskovalnih komisij posameznih in pa posameznih odborov se jaz kot predsednica Državnega zbora ne vpletam, ker se ne smem in ne morem vpletati, zato imajo preiskovalne komisije in pa odbori svoje članstvo in pa predsednike. Tako da to, zdaj pa gremo naprej. Hvala, v bistvu v redu, ker vidim, da ne bomo s postopkovnimi končali. Prekinjam sejo za 2 uri in se vidimo ob 14:30. Hvala lepa.